Olyas kot mesto ma sa samo. I da se sa samo. Da ali mislim da bend sobe, da se sobe. Enota, stoj! Daj mjesto, zbog! Daj mjesto, zbog! Pa, kod sam se odbržio? U Euranžeru D. Vrlovatelj Jašnice Bohinjske bilje se prepravljen za bit zastave. Proroče, dežurni više vodnik Matej Kerčić. O, zdravo! Danes se je za nekatere pa že včeraj od vas začela osrednja slovenska vaja pomlad 2012, gorski udar 2012. To je po dolgem času taka vaja slovenske vojske, kjer preizkušamo sistem mobilizacije in upoklica takega števila pripadnikov PPRS. Tudi sami vidite, da na tej pisti toliko čet, kar nas je danes, ni bilo že dolg časa, tako da je to preko je tak velik dogodek tudi za naš bataljon. Samo zapuščene helikoptere je pa isto, ko pridete ven, ne si dovolj tit nazaj pro drepu, ne leteti nazaj, ampak greste naprej. Od vseh vas ste tukaj, je ta vaja iz tega razloga izredno pomembna, ne nazadnje samo usposabljanje, katerega izvajate, tudi je del namenjen ukrcavanju v helikopter, kajti preizkušamo tudi taktiko bojevanja v gorah, kar pomeni, da se izvaja sodelovanje s drugimi enotami in povezanimi slovenske vojske. Urje. To ni za jutro. Ne, za postopke. Da nekaj zamudeš. Naložil kamion ven, da zadan motor, naložil še tri palete in smo... Kaj zapakirajte nazaj, pa bojo pa oni tako vse preložil, pa po svoje še zapakirali. Take priložnosti, ki imate zdaj, bo malokrat. Zato so ste pa dejansko vpisali sem v prozgodbeno rezervo, da to probate. Ne? Ker če to ne bi hotel delati, se ne bi vpisali. Ed.
2, preverjam zvezo, smejemo. Čez vrata, tam bomo kot tretji, prvi vok, drugi vok in tretji. Formirajte vodne kolone, sprejem. Področje po robu navzdol. Razdalja? Razdalja 250 metrov. Thank you.
sem prevzel poveljevanje nad 132. gorskim bataljonom. Sem pripadnikom 132. gorskega bataljona predstavil svojo vizijo delovanja bataljona. To je enota, ki je del sil za bojevanje, enota, ki je vrhunsko izurjenja za izpravljanje najzahtevnejših nalog, ki jih pred njo postavijo poveljujoči v slovenski vojski. Enota, ki je sposobna izvršiti svoje poslanstvo, to je bojevanje v Sredogorju, Visokogorju, težko prehodnem zemljišču, vseh vremenskih in zemljiščih razmerah in je sposobna združenega bojevanja rodov v gorskem svetu. Vse to smo uresničili na vaji Gorski udar 2012. Najboljši vojaki in počasniki iz Čep so v prvi gorski četi, vojak Boja Lukše in višji vodnik Hvala, dobro ste delo. Hvala. V drugi gorski četi, in višji vodnik Zdrav Rajše. Dovolite mi, da zelo na kratko povzamem besede brigadirja Ostermana. Gorniki so enotam pogodbene rezerve v slovenski vojski postavili nove standarde. Jaz sem danes izredno ponosen, da poveljujem 72. brigadi, kateri je gorski bataljon. Želim vam veliko uspehov še v bodoče. Želim, da danes prijetno zaključite aktivnosti in da se jutri vsi zdravi in celi vrnete svojim družinam domov. Hvala lepa. Sam širine.